A veš, zakaj sem pa še posebej vesel? Ker mi ta malo non-stop teži. Ati, kdaj boš pripeljal domov kakšen avto, kjer lahko sedim spred? Par dni me ni bilo doma, not namestim stolček, pa greva en krog. A ja, pa da razložim, v čem jo bom peljal. Več kot jasno je, da je tole BMW Z4. Vidiš, tukaj piše Z4. Na tej strani pa M40i. Dober kombo, pogonski sklop obeta, motor veš, kjer je, ne? 3.0, 6-valnik, kojnov je velik, ne vem točno koliko je. Mi je pa kar všeč barva. Če bi me preden sem ta avto prvič v živo videl, vprašal, ej stari, kaj pa rdečo na Z4, bi rekel, ne, come on, ne, prosim ne. Zdaj pa bolj gledam tole kombinacijo, veš kaj mi recimo tudi všeč? Da je okrog ledvičk črn pas. Čakaj, se malo da vidim. Aha, niso fake. Ok, gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Whoa! You like the detail? Is there enough space for you to buckle up on your own? We're gonna throw down a couple of gears. Veš, glede na to, da je BMW 4 po karakterju, po značaju vsem bolj uživaški avto, moram reči, da sem presenečen nad tem, koliko oprijema da takrat, ko zagusti. Predvsem, koliko oprijema da spreden del. Moram reči, da je tega celo več kot pri Supri. In vesel sem, da je dvoličnost značaja tega avtomobila tako izrazita. Lej, zdaj sem se 2-3 dni vozil zelo easy, užival sem v tisti drugi plati kabrioletov, oziroma pardon, roadsterjev. Veš, kakšna je razlika, ne? Kabriolet pa roadster. Kabriolet je avto, ki se lahko streha odpre 4 sedeži, roadster pa z 2 sedežama. In moram reči, da nisem pričakoval, da mi bo Z4 znal tudi na pisti toliko dati. Res je, da se razmeroma dosti nagiba, ampak pismo užitek je tisti, ki je edina stvar, ki je zares merodajna. A ni res? Predvsem pa spreden del res lepo zagrab, pa tudi pošrej ga lahko daš čist točno, kadar hočeš. Pa tudi žlajfi, ful zanesljivo prima pedalka, je tista, ki ti da tudi lep feedback. Fajn sem se imel. Evo sem mogel hitro dosti piste, ker tisti so začeli s kvalifikacijami, pa valjda pičejo še derko. Par stvari v tem avtu. Pozdravljam BMW-jevo odločitev, da so se vrnili na platno, iz več razlogov. Prvič, jaz sem malo avtomobilskega romantika. Vsem rajš vidim na avtu, ki lahko streho sname, vsem rajš vidim platno. BMW je pa zaradi tega profitiral na velik načinov. Mislim, da so pri kilaži prehranile ne 50 kg, kar pomeni, da lahko tamle v vinkih še malo bolj uživaš. Pa ne sem to platno, je dosti cenejš, a veš. Pa tudi ambient, zdaj poglej prosim sedež za mano. A nas gleda dobro. Vse skupaj so orenk poštimali. Ne govorim samo o materialih, govorim tudi o videzu, o pristopu. Sicer so stikala, saj to je ponavadi tako znana iz drugih, pretežno večjih BMW-jevih modelov, iz X5, iz petice, iz trojke. Je pa tudi neki feelinga tukaj noter, ki je edinstven in velja sam za Z4. Recimo, kako je urejen tale sredinski greben. Imam tukaj tudi eno manjšo pripombo. Vse lepo bo prav prečiščeno, kljub razmeroma velikemu številu gumbov, tudi pregledno, ampak tale del, veš, ko priješ v vroč avto in pa roko takole vsake dolg časa daš. Ok, zabava na progi, vse lepo pa prav. Hotel sem to reči, kdor bo kupil Z4, tudi če bo kupil športno opremo, M-podvozje, ta najhujši motor, bo vsem verjetno malo manj časa na progi, kakjerkoli drugje. Zares pomemben podatek bo, kako je s tem avtom vsak dan živeti. Z tega stališča lahko potrdim samo to, da je avto odličen, predvsem pa razmeroma udoben daily driver. S tem razmeroma udoben mislim predvsem to, da M-podvozje, kljub temu, da imaš ti avto na komfort, je kar čvrst, je kar trd. Za nekoga, ki pa ni navajen tega, je pa vsem malo. Pa se mi zdi, da bo zelo všeč tudi tistim kupcem, ki radi avte perejo sami doma. Zato, ker se roka začne sprehajati po pločevini, po vseh teh zavihkih, od spoilerja, konc koncev tudi prek zadnje luči vidiš to, no takrat roka pa človek, ki jo uporablja, uživa. Saj pri meni je tako. Highlight tega avtomobila je to, kar se skriva pod pokrovom motorja, vrstni 6-valnik, kaj ga mes ugasno. Crn engine,
Uf. Zakaj vrstni, se te stvari sem enkrat že razlagal, zato ker je 6 valjev v vrsti. In ja, to je točen tisti motor, ki pridno gara tudi v Supri. V kombinaciji z Z4 pa moram reči, da pašata, se veš kam rekel, ne? Je pa nekaj res, ne? BMW, razumem, da morate upoštevati različne regulative. Ampak jaz bi si želel malo več... Ok, avto vračam, pa tudi dosti bo za danes. A prav? Ajde.